No, pred nastopom Aschenwalda, pa pred našim mikrofonom na hitro Domen Prevc. Izvoli, Domči. Ja, je to razlog za malce krajši bolet, nekako se ne najdem v teh razmerah. Pa pa še ta napaka na miz, ki se mi že dočer naprej dogaja. Jaz upam, da nekako zdaj vemo, kaj narediti, da se nam mora sam še spravi stvari v glavo poklopiti. Hvala. Prepričan sem, da bo uspel poklopiti te stvari v glavi Domen Prevc. Od njega smo pričakovali veliko, morda pa bo prav na ekipni tekmi jutri pokazal zobe Domen Prevc. Jaz pravim vedno, vsaki slabi stvari je nekaj dobrega in tudi v tem, kar se ne dogaja najbolje v naši reprezentanci, ima morda nek zametek dobrega. Sedaj pa Anže Lanišek. Aschenwald je prevzel sicer vodstvo. Anže Lanišek je imel 2.2 točke prednosti pred Aschenwaldom. 231 metrov in pol v poizkušnji.